ni namo, sveno, da pravi cajt pride maj. Pa vedno nekaj, ali je semafor. A zdaj so kolesari. Pa dobro, zdravo telo, ali kak reče. Na telo za zdravo kolo. Ja, ampak zdaj, a jaz pa lahko na živci zbolim zdaj. Dobro družba, danes je en tak poseben dan. Prvič igramo poroko, to je prva poroka v letošnji sezoni. Drugo pa, da po enem letu premora se vrne naša Larisa v Britain. Konec porodniške, nas ima prvi hobi šiht za zdravo nas. Kaj se je to leto vse zgodilo? Pomagalo nam je 7 pevk in zdaj bomo čisto vsako izpostavili. Prva, ki nam je pomagala, Eva Šulinc. Pa je tudi enkrat nam na pomoč priskočila. Priskakljala. Priskakljala. Tina Winter. Arijana Rojko. Pol Eva Kovačič. Toplo poletje, ki jo človeku sunce zato. Teja Leskušek. Vanja Fekonja. Ja sem neka druga vrsta, ja bi istino. In zdaj tudi nazadnje Larisa Majcen. Te ploskali. Sem pevkam, iskrena hvala. Negacija, me mi se prekinja. Če pa dej ti, mi zdaj povej kam on zdaj. Sem pevkam, res iskrena hvala, da ste priskočili na pomoč. Izdeš, še ti zahvali. Najmo jutro ali pa noč. Ja, res. Imeli smo srečo, pravzaprav, da smo dobili dobre pevke, vrhunske pevke. In 600 meters at the roundabout. Imeli smo res srečo, da smo dobili res vrhunske pevke, ki so zamenjali našo Lariso, ki je tudi sama vrhunska. In smo vse špile korektno, res dobro upravili in še enkrat res hvala. To je to, zelo pa se zahvaljujemo, vsi smo plačali. E, to pa imaš tudi prav, ja. To imaš, je mater, to imaš pa tudi prav. Ej ne, super ne. Ste punce. Nič, bodite še prošene v kakšnih podobnih primerih. Se vidimo, se objemamo, se pogledamo, ko se vidimo. In 50 meters at the roundabout, take the second exit. Lele, imamo tonsko. To je to, dvorc. Špilamo pri ženino, ko se ful ukvarja z živalmi in ful skrbi za njih. Mi smo ena opica prišla, da... Izi, kak to? Vedno lahko, tipa voda danes. Šofer. Zelo lepo urejeno. Kmečki muzej. Damo hamburger polko. A zdaj pa pojdem po nekle, ja zale, opa! Opa, to! Kul kombi je manj, leto. Tu si dansko lahko priješ prav živali pogledati. Ta naš ženin ima dansko tak mini živalski vrt in se lahko učiš v teh živali. Pa več vrste račko, pa take fore. Pa to, papiga, pa igrala, ne? Revo, zdaj! Ne, a ni naš, to. Kaj, Aljaš? Alen zlega, kaj je na nosečnica? Zdaj poteka poroka, pa nas je soseda od cerkve, povabila na pogostitev. Ženin mora iti peš, kaj se je zgodilo? Pris, kaj delaš ti z nevesto? Krada sem nevesto, avto, otroke, vse sem ženil za. Pa dober avto, stari, boljši kot tvoj. Ja. Adio. Kak sta lepa. Aljaro smo on poknali, zato da bo promet usmeril, da je križišče zaprl. Ja. Ja, pozabil cucl zaprl tam. Ne, to ni cuc, to je ust. Razmišljamo tudi, da bi kaj za Nutella mu namazali. Pa rekli, daj, ne proba. Koga? Ustnik. To vidite, kako je, ko išče naš basist ustnik. Zdravo, ej, Aljaš, kaj iščeš? Ustnik. Kak je ustnik? Ja, bariton. Ega se jaz tu bil, enega ostrica, špil. Niga. Kaj će biti, ja sam ga otrventa posodat. Nema ustnika. Sam ti so, enga smo ti dali, ali? Enga smo mi dali, pa to ti je bil prave. Ne, vsak mi čas da je dobro. Dobro, ali, ali? Ima perspektiva. Ja, genera. Tu je naša deklica, o kateri smo govorili, Larisa.
To! On nam se pomaga kot ozvočevalec pri ozvočevalski firmi Tims. Vrsta kamere, pravdi, tala. Ja, kar brez besed je ostala. Sej bo, kar počasi, malo juhice, pa kozarčka, pa to. Začela, te pa čisto. Ja, to ti je pa dobro. Zelo rada jem, jaz bom vse gobe ve nabrala, pol pa za vas, koliko ostalo. Vidiš, da je že sprostila. Ja, tako je. Prihrani. Neče, bo ješ. Imamo fotografa Darjana. Na Instagramu, na Darjan fotografi najdete. Lep puto. Daj, pokaraj mi. A kaj je vodila doma? Naravni talent. Niti ene skladbe ne. Ja, ja. Ja sem tvoja ljubavstva, sreča največa. Super ste! Izja, misliš, da vodila? Vsak dan. Si. Eba, veš, kjer si vodila? Simply the best. Družba, mi smo zaključili, ful fajn imam ta občutek, ko danes naredimo zvočene, pa spravljamo domov zvočevalce. Larisa je zdržala celi špil. Super. Je bilo v redu? Prva liga. Prva liga, hvala za jesti, zdaj pa jaz pa spad. Samo kaj pa si ti dobo? To moj pa je bilo. Ne, to je meni dala nevesta v sedmi roku. Po mojem bo to do guzne nisek manjkalo. Živela, želi nevesta!